Na odločitvi o sodišču sem zadovoljen. Gospod sodnik je pokazal res vso strokovnost in poštenost v tem procesu. In dejansko tudi nekako utrdil tako tukaj v naši pokrajini, v Pomurju, kako tudi v Sloveniji, vsaj pri določenem delu ljudi, tudi zaupanje v sodišče. Potem moram reči, da sem pa z druge strani zelo žalosten, ker do tega procesa sploh ne bi smelo priti. Jaz nisem nič vesel, da sem sedaj na tej stopni dobil ali bil oproščen. Meni bilo v bistvu vse eno, ali bil obsojen ali pa ne. Ampak do tega procesa ne bi smelo priti. Zato, ker gospa, ki me je prožila za razžalitev njene časti, je v bistvu sredstvo v rokah nekoga, ki hoče temeljito omrati oblik katoliške cerkve oziroma tudi onemogočati njeno delovanje. Glejte, sodnik je zelo pravilno ugotovil, da v primeru škofa gre za notranje področje v cerkve, v katerem pa škofa mora delovati kot sodnik, tudi kot izvrševalec zakonov, kot zakonodajalec. In seveda v okviru tega potem tudi škof izreka določene besede, ki poskušajo ohranjati disciplino znotraj cerkve. Jaz nisem nič drugega storil, kot sem na to, od skrajnih svojih možnosti, ki sem jih lahko uporabil, da sem zaščitil svojega duhovnika v škofiji pred žensko, ki ga nadleguje. To traja že 5 let in razmere so res postale nevzdržne. In sem rekel, škof, če ne gre v tem primeru do konca, potem je škof. In ne opravlja svoje službe, tako kot bi moral. Torej jaz obžalujem, da je zdaj tega procesa prišlo. In upam, da se bo tudi gospe, ki me je požila, da se mi sem ne zameril, nasprotno, da se mi smili nekako poskušalo pomagati tudi za strani medicinske stroke, da bo lahko zaživelo nekaj normalno. Glejte, glede na to, da danes po dolgem času lep dan, mislim, da je to žalosten dan za naše pravosodje. Mislim, da sem zelo razočarana na takšno odločitvo sodišča. Prav gotovo to sodbo izpodbijala, to bi se ženo povedala, ampak moram pa povedati vseeno samo še to, da je v dani situaciji nekakšen trend dogajanja, ki se trenutno dogaja, bilo za pričakovati, da bo sodišče izdalo predmetno sodbo. Namreč zaskrbljujoče je po mojem mnenju, da se javne osebe, kar prav gotovo se ne bo izrazili, na takšen način izražajo do navadnikov in prostih ljudi,